Vse kaže, da je aktivna vloga zdravstvenega osebja UKC Maribor pripomogla k temu, da so v kratkem času vzpostavili dokaj varne razmere za stanovalce in tudi obiskovalce, ki so jim vrata odprli pred 3 dnevi. Ja, res, v DSO Ljutomer smo zadovoljni, da se je okužba končno ustavila. Od 5. maja naprej več ne beležimo nobenih okužb pri naših stanovalcih. Pri nas je vzpostavljen tudi nek višji nivo režima. Tukaj se tudi lahko zahvalimo pa pohvalimo strokovnjake UKC Maribor, ki so prišli k nam v tem obdobju tudi in nas ne samo rekel, teoretično učijo, pač pa z nami tudi delajo, z svojim zgledom, z izkušnjami prenašajo znanje na naše zaposlene. Res pa je, da je tudi prej bilo veliko narejenega, tako da je to posledica nekega trdega dela 3-4 tednov. Okužba je zdaj res ustavljena, vendar še imamo zmeraj trenutno danes 5 stanovalcev, ki še so pozitivni. Naslednji teden bodo ponovno testirani in obstaja verjetnost, da se bo potem dokončno COVID odstranil iz naše hiše. Kaj sporočate svojcem, ki bi želeli potrkati na vrata in obiskati svoje starše, stare starše? Od srede v tem tednu so možni obiski tudi pri nas. Protokol je izdelan in je v tem smislu, da je potrebno prej poklicati, se najaviti, številka je objavljena na našem internetu. Potem, ko je dogovorjen obisk, ta traja cirka 20 minut. Obiski so v glavnem izven prostora na naši terasi, možen pa je tudi obisk v sobi v izjemnih primerih. Svoje se mora tudi izpolniti izjavo, da je zdrav in seveda predmetov ni dovoljeno nositi. Skratka, lahko pa tudi povem, da je prvi dan že bilo 11 obiskov, drugi dan 9, danes bo jih 10, torej skupno je 30 obiskov v teh dneh, kar je spodbudno in resnično tako stanovalci kot svojci so zelo zadovoljni in to je prvi znak normalizacije življenja v našem domu. Kot rečeno, v Ljutomerski dom starejših občanov se počasi vrača nazaj življenje, kar naj bi po besedah Tomislava Nemca ugodno vplivalo tudi na razpoloženje med stanovalci in zaposlenimi.